In koliko misliš, da na koncu to košta? A ti povem, okrog 100 jurjev na mehanika. Dobro jutro. Tale vlog posnet se veselim pa že nekaj časa. Tudi zato, ker je zelo tesno, mislim, bo zelo tesno povezan z AMZS, predvsem pa z dizelskimi motori. A veš, AMZS ima v Gorici servis dizelskih motorjev. Skočimo tja, pa bom pa vse lepo počas razložil, ker se mi zdi. Mislim, meni je to ful zanimiva tema in upam, da bo tudi step. Ta pa tudi dobro zgleda. Veš, ko včasih pri fototutorialih ali pa na svetih za fotografijo govori folk, da izogibite se odbojev, če slikate avtomobile. Ta avto ima maljavžen tavžen 673-21 odbojev, ne. Pa ravno ti, to so listi tegale oreha našega, ga naredijo v tem primeru za to fotko, pa za ta kadr še bolj zanimiv. Ok, bluzim, zato ker pač ima včasih malo odnese fotografija, veš, koliko je meni ljuba, zdaj pa ima pa na diesel servis. Z Leonom sva ravno kar prišla v Novo Gorico, zdaj pa ena stvar, predvsem na širok bomo šli. Mogoče vas bo zdajle 3/4 pobegnil v šusu, ampak prosim te lepo, daj samo o tem razmisli. Če imaš ti kadarkol pa na kakršenkol način opravk z dizelskimi motorji, pa ne samo pri avtomobilih, pri tovornjakih, avtobusih, pri kmetijski, pa še pri gradbeni mehanizaciji, je pismo mogoče bi te pa tole lahko zanimalo, ker vsake tog časa se pa lahko se tudi zalom. In če gre narobe, predvsem pri črpalkah pa injektorjih, no pa si pa tole poglej. Veš, jaz sem v temu diesel servisu enkrat že bil, kup stvari že vem, takrat nisem imel časa, da bi se ustavil, umiril pa nekaj posnel, danes ga pa imam. Zdaj pa, kaj je ta prva stvar, ki jo moraš vedeti, ne? Ta diesel servis, o katerem govorim, je tukaj v Novi Gorici. Ampak kaj pa, če si iz Ptuja ali pa, mislim, praktično kjerkoli drugod po Sloveniji, pa imaš problem s svojim dizlom. In kako še pa zdaj to sem spravil? Veš, v osnovi je vse skupaj zelo preprost, predvsem pa učinkovit. Greš v katerkol AMZS center, tist, ki ti je pač bliži. Hočem podariti to, da če imaš ti eno tako mrežo, ki je zelo dobro prepredena skozi celo državo, to pomeni eno veliko prednost. Par dni pa imaš vse skupaj nazaj. To se pravi, osnova je po pravilo injektorjev pa črpalk, mi grede to, kar zelo je črpalka, pa nikoli ne boš ugotovil. Hammer H1. Evo, zdaj smo pa tukaj, pa bomo šli lepo, počas pa povrst, daj še par črpalk tukaj. In zdaj smo v prostoru, kjer se dela diagnostika na več različnih strojih, zato se sploh ugotovi, kaj za hudiča je z injektorjem narobe. A veš, kje se lahko naredi prva pa verjetno skoraj največja napaka? Če ti začetne diagnostike ne opravaš na visokem nivoju, se ti lahko vse ostale stvari, ki jih zatem narediš, podrejo kot domine. A veš, pri dobri diagnostiki se zelo hitro ugotovi tudi, da pa se ni treba vsega stran vršiti. Imaš na motor, ne vem, 4 ali pa 6 injektorjev in meni grede se ti zgodi, da se vse reče, posluši, tole treba pa kar vse zamenjati. Stari, ni res. Zato, ker se lahko z dobro diagnostiko zelo natančno locira problem, pa se zamena, obnovi, poprav, nadomesti samo in izključno tiste stvari, ki so pač foš, ki nadelajo v redu. To je dobro za tebe, ker boš manj plačil. Konc koncev je pa to tudi, a veš, z okoljevarstvenega vidika zelo pametno, zato ker ne moreš kar vsak dan prinesti stvari pa jih stran metati in na ta način še dodatno obremenjevati okolja. Mislim, tukaj se med da strinjamo, no. No zdaj pa tako, folk, v tej točki jih je 3/4 že ušlo, tisti, ki ste pa ostali, vas pa verjetno ta tema vsem mečkem zanima. A imam prav? Ok, zdaj gremo pa lahko res globok. Za en hiter intermezzo tukaj je kup injektorjev, ki jih je treba najprej seveda sčistiti, da bodo sploh primerni za to, da grejo diagnostiko. Pa se bojo pa vsak en za drugim lepo spoznali z napravami, ki so tukaj, zato dogotovimo, kaj za hudiča je z njimi narob. Zdaj pa kaj je ena glavnih stvari, ki bi jaz rad, da jih ti odneseš od tega vloga. Prvič, uporabljajo se samo in izključno originalni deli. Drugič, mašinerija, ki se uporablja, s katero se dela stresne teste in ugotavlja, kaj je z injektorjem narobe, in vsi stroji, ki jih uporabljajo, da se injektorje popravi ali pa obnovi, so originalni. Torej, od proizvajalca, ki te injektorje dela. Zato jih je tukaj tudi več. Ja, stari se po eni strani je logičen. Kako boš ti zagotavljal kakovost, če nimaš zadi podpor, ki ustreza kakovosti originala. A veš, nekaj tako, da AMZS na vse popravljene pa obnovljene injektorje en let garancije. Ker ti, ki prideš enkrat se to zamenati, ker pa še ena stvar se dostkrat zgodi. Poslušaj zdaj to. Če boš ti dizla, pa gre nekaj narobe, pa je to povezano z injektorjem, je stari pol praviloma to pomeni, da moraš zamenati tam 5, ajde mogoče 6 delov. Veš, kaj se pa pogosto zgodi? Mislim, pogosto, če daš te stvari popravljati tja, niso zato kvalificirani ali pa izobraženi, pa pridemo do tega še malo pozneje, do izobrazbe pa vložka, ki gre vsadzga mehanika, ne? Se mi grede zgodi,
da se popravi ali pa zamenja en, dva ali pa mogoče tri dele. Ne? Kaj se pa pol naredi? Enač, čez dva meseca prideš spet. Ne? Boš dal duplo ali pa še več. Kje pa pol prostiral? Ja, nisi. Šola za dizel mehanika pač košta. Če ti hočeš enega tacega človeka izobraziti, da bo tukaj noter suveren, da bo avtonomno sprejemal odločitve, ki so pomembne za dobrobit tvojega motorja, ja pol ga boš poslal na šolanje v Bosch, vsak se bo šel šolat v Anglijo, v Ameriko, pa še po Evropi in koliko misliš, da na koncu to košta? A ti povem, okrog 100 jurjev na mehanika. Zdaj pa malo računi, ne? Koliko enega znanja, ekspertize, izkušenj je v enemu človeku, ki se loti sestavnih delov tvojega motorja. In preden ti sploh začneš razmišljati o kakršnikoli diagnostiki po pravilu obnovi, mora iti del najprej skozi dve postaji čiščenja, pol pride na vrsto pa prvi testi, kjer se injektor recimo da sem na gor, pa se pa 1, 2, 3 vid, kaj je narobe, a mogoče kje pušča. Se sem naredil en video, prosim pogledaj to. 77 barov. 77 barov, ja. In on dobi papir in se mu točno pokaže, evo, za ta in ta injektor, dela vse, je ok, ga lahko rabite, ali pa ne vem, eden od injektorjev ne dela to in to, ga treba obnoviti. In to je original od Boscha in zdaj bo pokazal, na primer, kako je še na tem stroju in to se pol natisne in spiše in se da stranji. In pol, ki ti enkrat injektor dobiš nazaj, ko se vrne na mesto, kjer si ga odložil, od njega ostane praktično samo še ohišje. Takšna stopna prenove oziroma obnove. Mislim, se, če stvari niso orenk narejene, ne, pa tudi bolj težko ponudiš enoletno garancijo, a ni res. Drugač pa, pazi to, natančnost povezana s ponovno sestavo enega injektorja, še posebej, če ima elektronsko glavo, ne, tukaj grejo stvari ne v milimetre stari, ampak na tri decimalke v mikrone. In grede, a zdaj so že vsi spizdili, koliko nas je? A smo štirje, a smo sam še trije. No, glavno, injektorje smo na grobo oddelali. Pa imamo pa tukaj upravka še s črpalkam, ne, tukaj je ena zanimiva. Črpalka se sem gor namontira in se na podoben način preveri vse tiste lastnosti, ki morajo štimati in pol naknadno gre na popravilo oziroma obnovo. Mislim, da je 1.6 DCI. No in sistematika je tukaj dosti podobna. Ok, kaj smo se zdaj naučili? Da sem jaz sam. A ti je vrejo ta vlog? Jaz upam, da sem bil dostič v maturo do dneva, gre me se reč ven, kaj se no. Tako, jaz upam, da sem bil dovolj izčrpen, da sem ti na ne preveč težaški način pojasnil, zakaj je dober, da za svoj motor poskrbiš tako, ko si pač zasluži. Zaradi same logistike, v kateri je prednost, zdravo. Zaradi prednosti povezane z logistiko, zaradi kakovosti storitev, zaradi tega, ker če daš nekaj poštimati, se k tep nazaj vrne ne samo obnovljeno, ampak praktično novo. Vsa ta ekspertiza, ki ti jo ta diesel servis v Gorici ponud, ne pomeni pa astronomske cene. To se mi pa zdi eden ključnih faktorjev pri odločitvi, kaj boš ti naredil, ko boš s tvojim dizlom, ponavljam, pri avtu, tovornaku, kjerkoli, kmetijska gradbena mehanizacija nekaj narobe. Ok, jaz mislim, da se bi dosti izčrpen. In to je to. Ajde.